Ma to je bila tekma taka da meni se, koliko sem vedel, da slej ko prej moramo zmagati, ne. Fantje so delali v redu, pač sem, se mi zdi, da so pač padali v neko, bili so nervozni, no, zaradi tega, ker so, niso vedeli kako, kaj po prvem porazu, niso znali reagirati, ker niso tega navajeni in pač nek proces more, vsaka ekipa ima svoj proces in mi smo tukaj malo zaspali, nismo bili navajeni tega in mislim, da so se zdaj v redu rešili. No, jaz sem vesel, da smo zmagali tekmo, to je bilo najbolj pomembno. Kdo je dal zdaj gol, pa kdo ne, ni pomemben, vsak je dal svoj delež in to je to. Ne, pač ni nam šlo in smo mogli nekaj spremeniti, ne? Tako da sem pač Siniša je pač se zdaj spočil, upam, da bo prišel nazaj v formo, pa da bo pač naslednje tekme spet zabijal. Tako da imamo 22 fantov, zato jih imamo toliko, da moramo probati takrat, ko ne gre tudi s kakšnim drugim, da malo mnogo žara, elana in da tudi malo presenetimo tekmece. Tako da mislim, da danes se nam je posrečal, to je vedno, ko zmaga se ti posrečke, pa ne, pa reče, ah, ta je falo. Tako da. Ampak tudi na treningu so te fantje, ki so igrali, delali najboljše, kar so si zaslužili in mislim, da je tako prav.